Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o egu. Kaj pomeni beseda ego? Ego v angleščini edging God out, postaviti Boga na obrobje. In zdaj, če gledamo, ja, ko postavimo Boga na obrobje in ko mislimo mi, da postanemo mali bogovi v svojem svetu, ja, takrat dejansko je to ego. Ampak ego, lejte, da si boste lažje predstavljali, to je iz knjige, ko imajo hormoni žur, je dejansko povezan z vsemi čustvi po eni strani. Tisto, do jaz sem več, koliko jaz znam, koliko jaz, z katere družine sem doma, jaz sem več kot ostali. Ali pa tisti, kdor ima prepričanje, da je manj kot ostali, da je premalo, ravno tako je to ego. Se pravi, vsa čustva, ki so povezana s temi nizkimi čustvi, kot so jeza, zamera, žalost, razočaranje, strah, otopelost, sovraštvo, občutek krivde, občutek sramu, obup, ljubosumje, lastništvo, vraževerje tudi, recimo, tudi ko... Veste, nam prečka cesto črna mačka, pa imamo občutek, da se nekaj slabega more zgoditi. Vse vraževerje je ločenost od Boga. Potem maščevalnost. Nasplošno zaskrbljen. Oh, upam, da se nam kaj zgodil. Oh. To je vse ego. In zdaj, kako se tega ega znebiti? Ali pa tisto tiščanje vnotar, recimo... Jaz vam bom govorila mojo pot, pa nikakor ne bom rekla, da sem brez ega. Ker jaz mislim, da kdor misli za sebe, da je svetnik s tem svetniškim sijem nad glavo, ne bi bil več tukaj na zemlji, bi bil že zdavnaj nekje med vnebovzetimi mojstri. In mi ljudje smo pa po svoje, ja, svoji mojstri, a ne? Ker hočemo druge prepričati, da smo ali nekaj več, ali pa, joj, jaz sem tako srečna, sam da pomagam drugima, ne? Vseb noter pa, noben ne vidi, kaj jaz potrebujem, ne? To je spet ločenost, to ni zdrava samopodoba. Nasprotje od ega, se pravi, če je ego postavljanje Boga na obrobje, nasprotje od ega pa je, da odkemo Boga praktično vse, kar se nam dogaja. Enostavno, da prosimo za pomoč in jo tudi vedno dobimo, da se zahvalimo takrat, ko se nam nekaj dobrega zgodi, ali pa tudi za čisto sagnanje zadeve, kot je obrok na mizi. Dejstvo je, da lejte, v zadnjih, pa mogoče res v zadnjih letih, da se stopnjuje ta, da je tako kot nek vrtinski, vedno bolj vrtinči, in vidimo, da nekateri imajo res občutek, da so tako mali bogovi, po drugi strani pa drugi, a ne, tudi bolezen sama po sebi kaže, da je treba nekaj spremeniti. Zato pač pravim, jaz ne vem, če sem glih kvalificirana za to, da govorim o egu, ampak rečim, da sem kakšen droben korak že naredila v tej smeri, da pač utišam ta glas noter v meni, ki govori, ne boš zmogla, ne bo šlo, veste, tisto, bo tih tebe, ne želim poslušati. Ja, zdaj pa vodstvo angelov. Ta moja pot, ko sem se učila poslušati vodnike, stvarstvo, seveda uporabljam karte. Uporabljam karte in bom zdaj šla s temi kartami, mi bo ne lažje razložiti vsa ta sporočila, ki so za danes. Zdaj bomo očitno začeli s novimi. Nemške karte, Übergang in eine neue Ära. Upam, da sem prav povedala. V novo obdobje v nemščini. Da vidimo. Nemške karte sporočajo. Ljubezen. Jaz sem ljubezen. In zato, ker se imam rada in se cenim, posegam po zdravi hrani. Zato, ker se imam rada in se cenim, posegam po zdravih odnosih. Zato, ker se imam rada in se cenim, jaz se postavim tudi za sebe in takrat, ko je pa čas, da povem, kar vam zapovedati, tudi jasno povem. Veste, to je tudi, ne, ta ljubezen. Zato, ker ne želim, da me to tišči v meni noter, da potem nargam samo sebe. Kako je nekdo rekel?
je kaj naredil, in tako naprej, in vrtimo, in vrtimo, in vrtimo, a naven smo pa prijazen. V popolnosti sprejemam svoje žensko telo. Se pravi, se ego začne dobesedno pri tem, ko sebe kritiziramo. Brezpogojno sprejemam vse stvarstvo in vse njegove oblike. Skozi vse moje odnose teče ljubezen, začne se pa pri meni. Naslednja je pa prišla potem jasnost, 69, mislim, da je jasnost. Ja, jaz vem, poznam resnico. Jaz sem resnica. No, to je pa zdaj drugo sporočilo in to pomeni, da ko se jaz zavedam, da resnica v meni je ta notranji glas, ki mi govori, naredko. Pa potem se oglasi nek drug glas, ki reče, ne, boljše ostati na varnih tleh. Lejte, ko se ne znam odločiti, me zadržuje strah. Strah je kot virus. Takrat dovoljujem, da ljudje okuženi s strahom manipulirajo z menoj. Jasno mi je, kaj je dobro za mene. Jasnost mi pomaga do čiste resnice. Enostavno vem in se zavedam, kako delovati. V zavedanju je moja moč. No, to je drugo sporočilo in to je ja, to so koraki strano od ega, ne? Ko dovolj smo vse vnotr, da nas vodijo te nebesne sile, ta drobna lučka Božjega, ki jo imamo vsi v sebi noter, da dovolimo tudi preko sanj, da dobimo sporočila. Pa jaz vem iz svojih izkušenj, da ko nisem nič poslušala. In naslednja stvar je pa počitek. Brez slabe vesti si vzamem čas samo za sebe. Ja, zato, ker se imam rada. Čas je, da se ustavim in si napolnim baterije. Dovoljujem si, da se spočijem. Ni mi treba, to je zdaj tale karta, lejte, zadovoljevati potreb drugih. Skok v morje, dihanje svežega zraka, vzpon na vrh planin ali vrisk veselja, da živim. Brez slabe vesti si lahko vzamem dan in se naspim. Naj mladostna energija in zadovoljstvo napolnita mojo dušo. Moja duša je večno mlada. No in to so res osnovna sporočila prav za premagovanje ega. Da pa vidimo, kakšno sporočilo bomo pa dobili iz kart Osho Zen Tarot. No, da vidimo. Sporočila, kakšno sporočilo je za nas, ki želimo odstraniti ta ego iz svojega življenja in se podati na to duhovno pot, ki nas bo vodila ali pa ki me vodi naprej notranji glas. Da vidimo. Dobili smo preobrazba. Poglejte, Feniks. Feniks staro umira, kot bi bil dah življenja v novo obdobje. Tukaj ta podoba drži v roke. Na eni strani v roki ying in yang, v drugi strani meč, potem drži kačo, potem drži lotosa, potem zadaj je ogen in je feniks in je vijolični plamen transformacije. In čas je za proslavljanje. Ja, ego je tudi tole, poglejte, kdor se med vas ne pleše, ker reče, joj, ne znam, joj, kaj bojo rekli ljudje, joj, lejte, plesa tako, kot čutiš, zato, ker živiš, zato, ker, lejte, pomislite na mehne otroke, ker so pa res brez ega. Oni gledajo svoj pope, ker je to klep, oni plešejo, oni se smejijo, oni samo so. No in zdaj tukaj Jezusove besede, ki jih je izrazil, ki je rekel, postanite kakor otroci. Zdaj upam, da sem si prav zapomnila, ker njih je Božje kraljestvo. In to pomeni, otroci ne sodijo druge. Otroci, lejte, ko nekdo pade, grejo tja, mu popihajo rano, ga objamejo in že grejo naprej. Otroci so brez ega. In to je tisto, lejte, postati spet tako čisti, da ne gledamo v drugih, kaj ima nekdo za hrbtom, ampak enostavno gleda dobro. In biti navzoč v tem trenutku, kaj občutim? Kaj občutim zdajle? Če je to dobro za mene, kaj občutim? Kam vodi mene, moje srce? To je najbolj pomembno. In naslednja zadeva, dajmo še eno, naslednja karta Osho Zen Tarot je pa umetnost žongliranja v življenju,
ker vidimo, da v bistvu ta navidezna varnost enostavno lahko puči kot Milan Mehurček. Zato je zelo pomembno, da nehamo plesati tako, kot drugi špilajo in da dovolimo, da neka melodija naše duše se izrazi skozi nas. Prej sem govorila z eno od mojih hčerk in sem, v glavnem čisto sem navdušena, kvačkat se je naučila. In, veste, ko vidiš otroka, kako je spreten, pa ne vem, ta male dve, one dve barvata same, slikata, ima ta pač svoje talente, Sara ima druge talente, ampak kakorkoli že, lejte, jaz se držim tega, da zalivam otroke tam, kjer so njihovi talenti. In prav konstruktivna kritika je še vedno kritika. Kritika bo vedno kritika, ne pa konstruktivna kritika, se pravi, bom najdla nekaj, kar bom lahko pošimfala. In to ni ljubezen, to je vampirizem. Se pravi, te moram pripraviti do tega, aha, nisi dovolj dobra. Nisi dovolj dobra. Zame, ker sem bil veličanstvo na tej zemlji, nisi dovolj dobra. Lejte, ego, veste, ko mu dovolimo, da začne umirati, pa ga odstranjujemo iz svojega življenja, se ugriznemo v jezik, takrat, ko občutimo, da moramo nekoga pošimfati. In začnimo iskati moči v ljudeh, dobre lastnosti. Začnimo iskati tisto, kar je res dobrega. No, recimo, te karte, tukaj, to je sveti zvezdni igral, dajmo še tukaj pogledati. Kaj sporoča stvarstvo za nas, ki tole poslušamo? Kateri vodnik nas vodi? Vila modrosti v novi dobi. Ko imaš modrost, imaš dejansko vse. Imaš bogatstvo, imaš ljubezen, imaš čisto, čisto vse. Modrost je osnova. Bela vila, pa čarobni samorogi, zanimivo. Same vile vam prihajajo. Ker tukaj noter so vile in v nebovzeti mojstri. Da vidimo še ena in nadangel Gabriel. Nadangel Gabriel je pa nadangel, ki šepeta sporočila, ki govori, da je sledi. In potem se seveda vklopla naš strah, pa ne, meni je strah. Kaj bojo pa rekli? Kaj pa, če me zavrnejo? Kaj pa, če bo to? Pustite to. Sledite sebi. Sledite svojemu vodstvu in verjemite mi, da na ta način boste daleč prišli. To je sigurno moje sporočilo, no tukaj jaz lahko govorim. Zato, ker sem nekajkrat v življenju že zamenjala določene smeri in verjemite mi, da nikdar mi ni bilo še žal. No, sem govorila z enim gospodom in pač poslovno sodelujeva in je rekel nekaj glede nekega sodelovanja, se rekla, sem zaključila. Aja, sem opazil, da je to tvoj način delovanja. Se reka, veš, jaz ne zaključim na prvo žogo, ampak ko vidiš, da enkrat, pa drugič, pa tretjič, pa spet prigovarjaš in iščeš rešitve in enkrat rečeš, ok, dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. Zato uporabljajte blagoslov tudi tam, kjer niso najboljši odnosi in enostavno recite, blagoslavljam te z ljubeznijo in ti dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. In če vedste, da vas šofira ego, no pa to ego rešite, dovoljujem, da odideš iz mojega življenja. Jaz sem bitje svetlobe, jaz sem bitje luči, verjamem, da me podpira vse stvarstvo, Bog je tukaj z menoj, z mano in lejte, in potem se čudeži začnejo dogajati. No tako da, tole življenje je tako zanimiva postolovščina in ja, vsi se učimo. Ne bom rekla, da sem jaz kvalificirana za govor o zmanjševanju ega, ampak rečemo, da je kakšen drobcen korak sem mogoče že naredila. In lejte, če vam lahko pomagam pri tem, da kakšen droben korak tudi vi naredite, to je to. To je potem moje poslanstvo tudi narejeno. Tako da uživajte, imejte se radi, objemite sebe, zato ker ste vredni ljubezni, da prvo svoje. In nehajte se šimfati. Predvsem sebi treba dati ta prvo pohvalo, zato ker to, kar imamo, lahko delimo naprej. Tako da, uživajte v življenju.